Disse que para de nima nikol trima të në njërjesne. Pa vitë se të du teme si në më kuko, e një kuko kashë, jo pra, u kuk ma ta trima, cimo në televizi për to. Pa s'pok një të në qasi hres. Cimo e në guri, këdësh ne, pra le kuko e on s'prushqen për to. Ke pa, u të same trime që ka, dhe ga ustavot në morësh, ne, për më që bëjra. E ne për e për ti, se zazreva se, shpara energijo, akumulira i të napreve se. Pa njima trime tërk, ne? Pa mislesh le, to je pa čist sračka, ne? Ja. Pozdravljeni, z mano je tudi delovnik in tukaj imamo početnega gosta Mira Tancijeda, starejšega, nekdanjega telovadca in trenutni olimpijski rekordist po številu medalj. Najbrž. Pozdravljeni, kako ste? V redu, hvala lepa, hvala za povabilo. In predkratni smo kinti razlagal, kako poteka igra. Pa mi zanima, kako vi gledate na to sporočilo? Mislim, da je to zelo transparentno in je lepa predstavitev, kako pravzaprav vaša aktivnost in dejavnost deluje. Ja. Tako da je to ena krasna vizualna podoba, iz tega se da mrski razbrati. Pa, ali mislite, da družba razume biti poseben na pravi način? Ja, jaz mislim, da mrsikdo ne razume. Tako da je prav, da poskušate pravzaprav vplivati in predstaviti to svojo težavo na takšen ali pa na drugačen način. No, ok. Ok, vaša karijera je bila zelo pestra, bogata. Ko sem malo gledal vaše medalje, sem videl, da recimo kjerkoli ste imeli nastope, je bilo vedno več kot polovico zlatih, kolikor je bilo po vseh nastopov. Ja, torej težko bi se opredelil do tega statističnega podatka, ampak karijera je bila zelo uspešna. Morda vam bom potem pokazal tisto eno fotografijo, ki je na zadnji strani, se imam s seboj, na zadnji strani imam potem tudi te rezultate, kjer je pravzaprav malo bolj konkretno razvidno, kakšni so bili moji uspehi. Tlele vidimo, so tri v vrsti, dve zlati in ena bronasta, to so vse olimpijske medalje. Točno, ja. Na enem vam je pa malo spodnesel neka poškodba, a je bilo tako? Ja, vse je bilo tega več. A je bilo več? Vse je bilo tega več, ja. Ni bilo edinkrat, ja. Ja, tako, na tekmovanju se mrsi kaj zgodi, ne. Predvidenega in nepredvidenega, včasih človek oziroma tekmovalec, nastopi tudi z raznimi predhodnimi težavami, z bolečinami, poškodbami in seveda potem se vse tisto, kar želi na tekem realizirati, se ne realizira. No, ne glede na to pa tudi ob uspešnih pripravah pride do napake in seveda te napake so neponovljive v bistvu, ne. V igri lahko človek oziroma tekmovalec, športnik sam popravi ali pa soigralec. Medtem, ko tu v individualni panogi, tako ki je telovadba na posameznem orodju, moraš biti pa zelo natančen in vse odvisno od tebe. In popravek torej ni možen, seveda še enkrat, da bi ponovil, to sodniško ni dovoljeno, ne, in skratka potem malo se konča z britkim občutkom. No, ampak to spada k športnim nastopom, tekmam, treba se je sprijazniti z zmagami
oziroma predvsem sprijazen s porazi, zmagami se lažje. No, biti kritičen do sebe, analizirati in seveda potem ponovno ustrajati pri delu. Pa recimo, ko zdaj gledate nazaj, takrat, ko so bile te napake, ali pa ko je prišla kakšna poškodba, ali pa kakorkoli, kako zdaj to vidite? A vidite tako, da je to mogel biti? A vidite, da je bil kakšen razlog tudi, mogoče, ker včasih na življenju tudi nekaj nauči? Ali vidite to čisto, da je to del športa in to pride? No, mislim, to je del življenja. Ne? Del življenja. Mislim, pogledajte, pri vsaki stvari gre za en učni proces. Tudi pri treningu gre za določen učni proces, kjer se učiš določene elemente. Učiš se pravzaprav obvladovati svoje telo na takšen drugačen način, odvisno od športne panoge. Pri čemer pa seveda prihaja do tega, da velikokrat delaš to z napakami, hoti ali ne hoti, ker tudi učenje je, ne gre vse gladko, ne. So ovire, takšne ali drugačne, in seveda na tej poti normalno, da moraš prehoditi, ne samo tako rekoč gladko tekočo pot, ampak tekočo oziroma pot z določenimi ovirami. Namreč ne samo s svojim počutjem, kako se boriš, kako ga uskladuješ z zahtevam določenega elementa, ampak seveda boriš se potem, recimo, z orodjem, nekje ti ustreza bolj elastično orodje, nekje ti je drugačno tuje in tako naprej. Sej, tudi recimo, če vsak dan gledamo nekoga moti spremembo vremena iz lepega v slabo in so je depresivan, je slabo razpoložen. Tako nekako gre tudi ta trening potne z uvalovitih usponih. Seveda, ko se trudiš, da bi čim hitreje in pa čim bolje določeno stvar obvladal. Ali je to igra, ali je to posamezne panoga, kjer kot individualist nastopaš in tako naprej. Tako, v tem smislu. Zanimivo. Včeraj sem gostil enega gospoda iz Indije, ki je zelo tudi znan kot skladatelj. In on je rekel, da je že pri 4 letih, oni imajo, mi imamo klavir, oni imajo pa harmonijo. In da je že pri 4 letih ga znal igrati na pamet. To je bilo kar njemu dano. Ne? Rodil se je tudi v taki družini, da je že pri devetih letih znal nek sveti spis Bhagavad Gita celo na pamet. Potem je pa rekel v enem točku v življenju, mu je pa prišlo, pa je rekel, to sploh ni moje, to je bilo meni dano. On pa tega ni čutil v srcu in se je začel sprašovati, zakaj malo je bil tudi tako nehvaležen, ker seveda njemu je bilo to kar dano. A je bilo pa vam tudi, ker ste bili toliko uspešeni v gimnastiki, a ste kdaj imel ta pomislek, da vam je bilo to na nek način malo kar prirojen? No, bi tako rekel, geni so tudi pomembni. Nekaj je tudi včasih veliko prirojeno. Ne? Določene dispozicije so dane, recimo že porasti. Nekdo je večji, nekdo manjši, močnejši, že takoj veliko v začetnem obdobju dozorevanja, ima tudi večji ali pa boljši smisel, ne vem, recimo za orientacijo in tako naprej. Tako da določene dispozicije so kot nekakšna afinitita, ki ti bolj olajšajo hitrejši dostop do zaželenega rezultata ali pa obvladanja nečesa. Tako da, da bi pa si naprej predstavljal, to se nisem, ne, to se nisem. In v bistvu je nekaj gonilo, je ena določena želja, ena skrb, k
določenemu rezultatu, govorim zdaj o športnem smislu, ne, kakršen koli rezultat, dosežek, pri čemer pa je treba dodati dodano vrednost, je pa delo, ne. Veliko nekaj talenta, to veliko prispeva, ker nekdo je lahko ravno tako prizadevan, uporen pri delu, pa ne doseže tistega limita, kot ga nekdo, ki ima ob tem tudi eno določeno mero talenta. To so razlike, prav gotovo so. Je pa res, da se da z upornostjo, vztrajnostjo ogromno doseči in res je tudi, da mnogi, ki imajo talent, pa ga ne izrabijo in bi ga ne uporabijo in ob tistem talentu pravzaprav ta mnogo želja, ampak tak rezultat zaspi, ker ne pride do realizacije. Ker kljub temu, da si zelo talentiran, moraš tudi nekaj delati dodatne. Tako da, to je povezano. No? Zelo zanimivo, da ste odprli to, ker jaz se recimo dost ukvarjam z ljudmi, ki jim pomagam, da dosežejo ta rezultat. Ja. Pa, ker je treba iti čez kakšne blokade pa tako naprej. In vidim, da imajo ljudje izziv predvsem zaupati, nekako vejo, ne vsi, ampak nekako vejo, kaj bi bila tista njihova pot, ampak ni pa tistega, nimajo pa tistega poguma, da bi rekel, ok, grem pa bom to naredil. In ker mi tudi veliko po šolah imamo delavnice pa to, kaj bi vi, kaj bi rekel mladim, da bi bolj pogumno stopili na to pot, ker nekako čutijo vse, ker vi ste verjetno čutili, da je to gimnastika vaša. Rad sem imel, rad sem imel in tisti, kaj imaš rad, potem bi rekel, bom rekel, neguješ, ampak zelo ustrajno se lotiš tega, ne. In ti marsikaj ni pretežko, ne. V bistvu si v nekem smislu v nekih določenih obdobjih trenutkih tudi mazohist, ne. Ker se podrediš naporu, ki ni normalen, ne. Ki malo presega normalne, bi rekel, telesne ali pa drugačne meje, pretiravaš, ne. Ampak žal je tako, da velikokrat pri doseganju ne vem kakšnih rezultatov gre za pretiravanje, ne. Sej tudi, bi rekel, včasih pri kakšnih študijskih, umskih, duhovnih storitev ure, ure niso pomembne, se pozabiš, kolikor presediš, kolikor si zamaknem določeno razmišljanje snov, ne. Tako da to je, ja, zanimivo je to, ja. Človek mora analizirati sebe, malo videti. Je pa nekaj, jaz sicer nisem pristaš tistega, veste, osebno, zato ker pač nisem v tem vzdušju vzgajan bil ali pa rasel. Torej, hočem povedati v ameriškem stilu, ker tam je pa bistvo prvo biti prvo za vsako ceno in to je tista glavni cilj in tisto vodilo. Meni je bilo vodilo, torej, ne mislim, da je to odveč ali pa da je to včasih ni potrebno, tega je veliko več zdaj v tem modernem svetu, vsem času profesionalizma. Ampak vodilo pri meni je bilo to, da bom čim bolj ovladal tiste elemente, s tem bil tako rekoč boljši in boljši. Posledično pa seveda, kakšen je pa rezultat, bojo pa ocenili sodniki posledično, ampak jaz bom najprej videl, ker bom vesel tega uspeha samega nad sabo. Če sem se naučil en težek element, pa ga lepo naredim, ja, to je čudovit občutek, ne. In to je tista krasna nagrada. Zdaj, če pa dodatno še, da na tekem to realiziraš, pa dobiš lepo ceno,
je pa to samo potrditev tiste vrednosti. Je pa v tem, jaz sem zasledoval eno zadovoljstvo, čeprav zadovoljstvo ni vedno v tistem garanju. Koliko si neuspešen pri poskusih, ampak kad ti pa uspe, so pa te velike mehne, hkrati pa velike radosti. Ja, in ravno tako se je tudi Vladan soočal z raznimi, kot ste rekel, ne, ko tudi ne gre, ampak je pa najdel in ko on gre v šole, ko ima predstavitve, tam pa on zaživi. In točno se vidi, da je njegovo srce tam. In tam sveti. On, tako, sveti. In Vladan ima tudi, ne vem, če veste, on je bil tudi na evropskem prvenstvu. Ne, ne vem. Ja, bo, na evropskem prvenstvu, na mirnem tenisu sem bil in sem zasedel v šesto mesto. Ja, lepo. Ja. No sej, to je pravzaprav, brigo, ki se na športnem področju Britle obravnavala ta razpoloženje in tako naprej, sej še bolj do izraza pravzaprav pride tudi na področju, brigo, teh bolezenskih stanj, ne, in poškodne, kako se jaz moram reči, da so mnogi ljudje heroji, kako iz tiste kalvarije uspejo potegniti največ in nekje zaživijo v življenju. In grejo, bi rekel, zram obram z drugimi, ne tako seveda, ne moraš pričakovati enakopravno, ampak ne glede na nek način v sožitju z ostalimi. Ne. Torej, moram reči, da ta stran, ko se ti zgodi kakršnakoli, ali pa se je zgodila že kot vam, ne, od vsega samega rojstva, ta težava, moram reči, to je dejansko vredno občudovanja in spoštovanja, da se lahko, ko sem prav učil, postavlja noge, po domač pojedan in pravzaprav ne obupa vas nadaljni tok življenja, se bori z življenjem oziroma ga sprejme takšnega, kakšen je, oziroma se poskuša neko ohranjati, tako rečem, ne, ne pa da popustiš in dejansko se odmahneš. Ne. To je podobno asociativno, ne, primerjava športnega področja s tem. Gremo malo v preteklost, dvega tekmovanja. Ja. Na svetovnem prvenstvu v Pragi je prišel do neljubega dogodka. Prišel je do incidenta navijači, ki so zahtevali spremembo ocena. Kaj se je točno zgodilo? Res je. No, mečkano ilustrativnega prikaza. Na svetovni, tako kot na olimpijadah, tekmujemo, smo tekmovali. Zdaj se moram tako povedati, za zdajšnji način tekmovanje je pisano drugače od takratnih časov, ki sem jaz bil. Takrat smo na vsake 4 leta imeli svetovna prvenstva in tekmovali smo v tako manjem 12. oboju. Kaj to pomeni? Na vseh 6 orodjih v obveznem programu ta program nam je narekovala Mednarodna gimnastična federacija, ko bi rekel, kot eno domača nalogo. Ena naloga je bila. Vaja je bila sestavljena iz določenih elementov in tiste elemente si se, koliko ti je uspel dobro ali slabo naučil in potem na tekem prikazati. To so bili komplicirani, včasih zelo enostavni elementi in povezave in temu smo mi rekli obvezne vaje, ki so bile za vse udeležence enake, seveda razlika je v tem, kdo je boljš obvladal ali se naučil ali slabš. No, naslednji štadij so bile pa poljubne vaje, tudi na vseh teh 6 orodij, kjer si imel samo ene določene osnove, ki so temeljile na, recimo, en element najvišje težine, 2 elementa mička nižje težine, ostalo pa si lahko sam izbiral in se potem in jih vključil. Zdaj,
težnja je bila, da je telovadec iskal čim težje zahtevnejše elemente in na ta način obogatil, otežil, obogatil svojo vajo. Seveda je bilo pa treba tudi to čim lepše narediti. Ne? To so bile poljubne vaje. No in najprej si tekmoval v obveznem programu en dan, drug dan v poljubnem programu, spet na šestih orodjih. In seštevek posamezne ocen iz obveznega in poljubnega te je pripeljal do finala. Med najboljših šest, če je bil ta seštev tok visok. Ne? In tistih najboljših šest je potem nastopilo v finalu, kjer so ponovno nastopili svojo poljubno vajo in seveda takrat se je tudi odločalo, če je bila dobra vaja, se je tista vaja prištela v tistem prejšnjem seštevku, slabša pa tudi prištela in tam se je ta razvrstitev naredila. Ja. In tako sem jaz bil med tistimi šestimi na tej bradi. Jaz sem že prej usvojil zlato na konju z očaljem, pa se tudi na bradlji uvrstil. In med temi šestimi je potem po načinu žreba, zdaj kako, smo bili razvrščeni en prvi, drugi, tredi, četrti, peti, šesti nastopa. Sreča je bila v tem, da je moj največji konkurent, zaradi katerega je ta prekinitev, to je bil moj prijatelj Boris Rahlin. Madžar. Ne, Sovjetske zveze, Boris Rahlin, nastopil kot peti, zelo težko, korektno vajo, njemu smo vidno rekli, da je robot, ker je izjemno dobro tekmoval, zelo mali napak delo. In smo rekli, človek močnih živcev, robot. In jaz sem pa za njim nastopil kot zadnji šesti, ko sem imel pri čemer sem imel malo težjo vajo, pa lepše izvedeno. In ta razlika je bila tako očitna, da pri oceni, ki je bila za mene dana, kakršna je bila dana, so vsi videli, da je to krivično, da bi bil jaz drugi, on pa prvi in se je sestala potem na zahtevo publike. Posebna komisija po povodni prekinitvi je odločila, to je prvič v zgodovini bilo, tudi do zdaj še ni bilo tega, da se ocena spremeni in sem jaz postal zlat, on pa srebrn. Pričemer je treba povedati to, da dvorana je huronsko navijala in protestirala, bom tako rekel, dodatek k temu razpoloženju seveda pa prispevala tudi ta atmosfera, realistična, da Čehi takrat, Rusi niso bili zaželjeni na Češkem, ne, iz političnih razlogov in to se je zlilo v en skupen protest in tako je potem izcimlo se to, kar se je. Zanimiv. Ko je bil ta gospod, ki je hud? Ne, ne. Mi pa sva se korektno dala roke, sva tudi izmenjali nekih besed. Vem, da so mene želeli na odr potiskati, da jaz tudi se pridružim temu uporu z določenimi gestami, temu protestu. Ne. Jaz sem se oprl temu, midva nisem bila nič akterja v tem smislu kakršnega koli protestiranja. Vedno sva obsedela, dobila sva se še v skupni garderobi. Na eno prijateljstvo, kot je prijateljstvo sicer med Hrvati vedno bilo in je ostalo, ne glede na politične razmere, ki so v svetu vladale. Mi smo cenili delo drug od drugega in smo vedeli po kvaliteti, kdo ki je. Ker ti nisi mogel čez noč se naučiti določenega elementa, pa določene vaje, to je daljši vek. To je ena stvar. Res pa, da seveda so pa pogoji, v katerih kdo treniral, pa bistveno pri drugačni. Oni so imeli profesionalne pogoje, mnogi v mojem času, že takrat. Mi smo bili pa tako skromni, da tisti, ki so prišli k nam, so se čudili, kako smo lahko tako dobri, kot smo bili, ne, v tistih pogojih. To je velika razlika. No? Tako da, in če bilo treba, smo si tudi med sabo pomagali, če ni bilo trenerja. Ker takrat, v zdajšnjem času, v teh modernih varovalnih pripomočkih, pripomočkih, ki se tiče kamer, monitorjev spremljaš, lahko sebe, kakšno gibanje imaš,
kje so napake, kje kakšen položaj bi telo, posamezni del telesa moral zavzeti in tako naprej. To se zda zdaj vse čudovito, temu slediti se da, takrat pa ne, takrat si pa bolj po občutku, pa pri pozvanju trenerja ali so, so rivalca, tekmovalca, veš kaj, tu si prezvodil pogno, tam bi mogel prej in tako naprej. Ne? In pri seskokih, recimo salte, se mogoče obrati dvoj in to, smo si bili drug drugimu varovalci, ker smo spod pod orodjem pazili, čakali, da ga ujameš prej, z rokami obležiš njegov padec ali pa skok. Zdaj so pa vsi, padeš not v tiste jame, lahko na glavo, ker je vse tako podloženo in se spet ponovno vrneš in delaš naprej. Ne, je bistvena razlika, tudi recimo, lejte, parter proste vaje, zdaj imaš, bi rekel, ta vibriran podi. In zato lahko telovadci delajo izvrstne elemente, akrobatske, dvojne, trojne, obrati in tret, ker te odnese v zrak, je čas, da se vrtiš. Tole trdo te ne bo odnesel, pa če imaš še tako dobro skočno silo. Ja, ja. To so razlike, no. Prav. Ko ste že omenjali elemente, kateri vam je bil najljubši? Veste, kako je? Težko bi se odločil, jaz sem užival pri mnogih elementih. Res, da recimo še to mogoče, konj z ručaja je bil najbolj uspešen, ne? Pol pa bradla pa drog v svetovnem merilu. V evropskem sem pa tudi dobil kolajne na krogih, parterje in preskoku. Namreč, treba je vedeti to, ne? Da takrat urodja niso bila postavljena, pa ni bilo prostora, da si lahko treniral v katerem koli času telovadnice. Takrat si mogel imeti sotelovadca ali pa pomagača, da so bradlo ven privleku na prostor, po domače povedal. Privlekel, ja. Drog smo postavljali, pa špona in tako naprej. To se sami delali na tekmovanji? Ja, ne, na tekmovanji organizator vse to delal. Ampak na treningi si mogel. In si mogel potem to spet odmakniti, pospraviti. Medtem ko prostor za parterjo, ja, če so drugi imeli vadbene ure, šolske, to, nisi mogel zdaj tist prostor 12x12 pustiti čez noč, pa mislim, da pa tako naprej. Konec slučaj si pa izpod balkona ali pa no, si pa privlekel, mehil prostor je zavzemil, pa tisti par blazil, tudi če si padel, ni bilo tako usodno, kot čez urodje padeš, nisi rabil asistence, nisi rabil, si lahko sam vadil lahko, mal del. In tudi recimo na drogu si se mal žuli pokazal, oziroma obraba kože ni dovoljevala, da bi ti lahko ure in ure vrtel se. Zdaj imaš pa ta način možen, da lahko vadeš še in še. Ker prija tist čest, ne? Ja, tist čest, po vse sorte, ja. No, to so velike razlike od takrat, no. Ja, tako se vse povsod gre razvoj dalje, gre tudi na tem področju. Pri 31 leti ste končali kariero. Nekaj te se tako mladi odločili. Veste kaj, za tisti čas ni bilo tako, nisem bil še tako mlad. Jaz sem v svetovno elito prišel pri svojih 18 letih. To je bilo zelo zgodaj, takrat je bila prva medalja, ki bi morala biti zlata, pa bila trebrna borovnosta, na konju z očaj. Podoben primer je bil takrat v Moskvi na tem svetovnem prvenstvu, samo takrat ni prišlo do tega revolta, tako ki je prišlo v Pragi, 4 leta kasneje. Ja. No, in seveda jaz sem študiral, takrat se je bila težna, da smo telovadci, vsaj v naših društvih, da poskrbimo za učenje, za izpopolnitev, za kasnejšo obdobje, ko ni več tekmovanje kariere. Se normalno zaposliš, to imaš neko znanje. In v tem smislu je bila težna, so pazili na to, da si ti toliko študiral. In sem končal pravno fakulteto, pa sem se poročil, imel že otroke. Ker je bil pa čas amaterizma, takrat ni bilo nič denarnih prispevkov, da tako rečem. Rekovaj pomoči, no ali pa
tako rekoč plače, tako kot je danes je. Tudi v prvenstvih, ne? Ne. Danes je pravzaprav to služba, je posel za mnoge športnike. Ja. No, takrat tega ni bilo in seveda jaz sem končal fakulteto, pa sem bil tudi del fakultete na Visoki šoli za telesno kulturo. Poškodbe sem se tudi nabral in seveda imel sem familijo in treba je pravzaprav resno razmisliti za eksistenco. In sem dozoril v te odločitvi, da pri 31 letih na zadnjem svetovnem prvenstvu 1970 leta v Ljubljani rečem adijo. In sem se tako rekoč brez travme, brez britkega občutka po slovu, britkega pa mogoče bi sem dodal zato, ker sem dejansko srečen zaključek imel v tem smislu, da je bila ta nastop pred domačim občinstvom, se včasih tudi želiš, da doma pokažeš tisto, ker so tudi pričakovali mnogi, da bi bil uspešen in da si doma, pa da si dober nastopaš in še zadnjikrat. Recimo, če zadnjikrat... No še zlata je bila, ne? Še zlata, ja. Sanski zaključek. Sanski, ja. Zdaj, a veste, če se ti ponesreči, pa to je mečkano grenkove, ne? Tako da je se idealno iztekel. To je bil pol zaključek. Zdaj pa drugače, zdaj so pa razne pogodbe, sponzorske, tako ali drugačne. Zdaj si tudi, bi rekel, če si v vojske ali pa policiji, v športni četi, imaš potem tudi delovna doba teče, vse te stvari, no, so te bonitete, ki jih takrat ni bilo. Tako, ko sem uvodoma že rekel, vse se razvija, razvoj gre dalje, tako. Tako je bilo. Ko ste že omenjali otroke, imate tudi vse vnukov in vnukin. Zdaj jih imam pa koliko, 7 ali 8. Čakaj. Ponovi. Ja, ponovim. Ja, da sem že... No, kako te oni počutijo, ko imajo tako slavnega detka, ko ste vi? Med smo čisto normalni. Torej, moj otrok z dveh čirki, pa sin, so se tudi ukvarjali športom, ampak nobenega nismo žene, bila tudi trenovatka, bila tudi šiska tudi državni reprezentanci. In mi dva nisva nikogar sila. Sva se pa trudila, da so vsi bili v telovadnici, da so se ukvarjali s panogami športni. In v tem smislu tudi danes rekreirajo, ker smatram, da včasih so starši preambiciozni in to ni dober, lahko jim pomaga, si lahko ob stran, ne pa, da zdaj mogoče preko njih uresničuješ svoje neizpite želje. Kar se pa doskrat dogaja. Doskrat, ja. Potem pa se doskrat v to zgodi. Nekdo je res dober, perspektiven, pa mu pa kar nekaj se premakne in zabluzi čisto v neko drugo smer, ravno zaradi tega, ne, ker ni to prišlo iz njega. Tudi, veste kaj je tudi? Sicer, to je dvorezni meč. Dan danes ta zgodna špecializacija ponekod tudi s tekmovanji, ne, mladega človeka prenasiči, ga izčrpa in recimo je v mladinski konkurenci na svetovnem vrhu, oziroma v vrhu samem, potem pa ga ni več. Mu zmanjka motiva, nekateri so prenasičeni, preobremenjeni, pretrenirani ali pa že poškodovani. Ne? Tako da je včasih to kar malo kruto. Tako da v nekaterih panova zdaj celo ni dovoljeno, da se organizira nekakšne tekmovanja, tam recimo tudi 12 leta pa to. To so tekmovanja, ampak ne taka izrazita veliko v tistem napornem duhu in tempu, ker je le treba gledati na to, da ni samo, ne živiš samo za obdobje, ko si za tekmovanje sposoben in ne bi bil dober. Bo življenje se pa šele začne pravzaprav. Je pa seveda šport, pa telesna kultura, jaz mislim, ena dobra učna pot in popotnica za življenje, pravzaprav.
v Sloveniji imajo za legendo športa, gimnastike, pa je pa za tebi legenda. Ja, hvala lepa, ja. No, sej, če se tako ozrem nazaj, se ne obujam, jaz te jih spominjam samo ob takih priložnosti, recimo ob takih pogovorih, intervjujih, pa pol se človek res zazrem v to preteklost, nekatere stvari se spomnim, nekatere si že odmislil pa pozabil, pa res, moram si sam se priznati, da sem bil res uspešen, ja. Pa res. Bom pa pokazal tisto, vam obdal eno fotografijo, tako. Na zadnji strani imam rezultate, to ni moja zasluga. Nekateri športniki so se predstavili recimo s fotografijo na eni strani pa z rezultati. No pa to, kar so mi naredili, to so bili oni pobudniki, ki so rekli, ja, tam se oni predstavljajo recimo s 5. in 10. mestom pa tako naprej. Kaj se pa ne ti z višjimi, ne, do tega, zato je do tega prišlo. Ja. Pa res, mi ni treba razlagati, pa ti zdam pa je. Se recimo, kar ste lih to omenil, je tudi, v bistvu se ni samo športov, karkoli se lotimo, je lahko človek dosti bolj sposoben ali pa lahko dosti več naredi, če nekdo drug samo verjame v to osebo, ne. Ker mi si dostkrat, če nekdo drug verjame, se lahko na to naslonimo. Tudi to, ja. Tudi to. Res je. Ja, ne, te, veliko, psihološki pristopi, oblike, takšne ali drugačne, so tudi zelo pomembni. V športu? Tudi v športu. Samo tako, jaz se, no, je razlika, recimo, lahko si dober na treningih, na tekem pa ne realiziraš tistega znanja. Nima živcev, ta prave koncentracije, stres je, trema je preveča, premočna. Tako da je... Recimo v tem primeru bi jaz rekel, da tle je lahko to povezano z strahom pred uspehom, ne? Tudi. Ja, strah pred uspehom, bolj pred publikom, pred razočaranjem in tako naprej. Tako, ja. Vse sorte, ja, je, različne oblike so tukaj. In biti na tekem takrat in nič pol ne prej, ni enostavno. In tak, ravno takrat, mislim, trenutko, ko ti drugi določijo dober, ne, ali pa se takrat pokažeš. Je pa res, da v nekaterih primerih pri nas je razlika. Veste, v čem je razlika? Da, recimo, bom tako rekel, veste, olimpijske igre so tudi igre številnih presenečenj. Tist, ki daleč od napol, da bi bil favorit, recimo, rečemo, banalen tek, preseneti svojim tistim tekom in nad maši premaga par favoritov, ki so bili zamisljivo, vse doslej celo sezono najboljši, tako naprej. Pa nas se to ne more zgoditi. Ti ne moreš vajo ali pa element se naučiti od danes do jutri. Ali pa vajo tako težko narediti, da boš boljše imel kot tvoj rival. To je ena doba kontinuirana, več mesecev, več let, delaš garaž, in ne more biti tak, bi rekel, preskok, ki ti je lahko, ali pa pri igri, ne. Sem, zakaj pa pri teku se lahko to zgodi? Sej tam je tudi kontinuitetno... Pride. Sej tam so, bi rekel, časovne razlike majhne, ne, včasih. Ja, tam so zelo. Pa tudi, recimo, v igrah, v moštvenih, ne, s kakšne ekipa naenkrat za blestine. Pa kar, ja, tako. Tako zdaj smo imeli primer slovenske reprezentance v nogometu. No, se premagali dvoje, ne, ja, eno ja, sredni igra, te noben ni pričakoval. Ne, pa nas pa to ni možno, ne, pa nas pa ni možno. Namreč, mi smo sami sebi, trvalci med sabo, sodniki. Ti veš, ne boljš naredil, pa težje, pa to.
sodniki pa niso realno ocenili. To je druga stvar. Se že takoj vidi, že takoj vidi, če nekdo... Se poznamo. Pa ta ima težava, pa to je pa boljš naredil, pa to. Ocena pa ni bila, ki je pa krivična, ampak to je druga stvar. Medtem, ko pa recimo, in tukaj ne moraš izskočiti. Tukaj pač v tistem dosegu narediš, to je domet, preseč ga ne moraš. Recimo pa nekaj drugih športih, pa nekdo, ki pravzaprav misli, sploh ne računal, pa ti je bil izrazit takrat prevladujoč in seveda bil boljši od tistega, ki so vsi pričakovali, da bo prvi, on je pa razočaral, pa ni uspel. Tu sploh pri teh neko dirkanje, pa to je sploh to prisotno, ne? Ja, je. Ja, tudi je. Recimo MotoGP, tam je sploh tudi časih kar nekdo presenet, ki ni zmagal tri sezone ene dirke, pa pa kaj. Ja. Sami ste lepo povedali za te primere, ne? Tak je življenje. Ja. Kakšno popotnico bi lahko vlado nadal za to njegovo poslanstvo, namreč vladam tudi imamo tudi team buildinge po podjetjih, kjer se ljudje skozi igro spoznavajo za drugačnostjo, ker vlada nam tudi kaže z njegovim zgledom, da se da. Zato, ker dostkrat se mi kar prodamo kakšen izgovor, ne. No, torej, igra je čudovit primer za vse in za šport. Tudi v športu je fajn, da imaš občutek, da je to malo igre, ker je potem več tiste radosti, sproščenosti, ni zategnenosti, ni tiste prisile toliko in igre tudi že v otroških obdobji. Ne? Je prijetno, tudi otroke lažje pripraviš k nečemu, k določeni aktivnosti, določenemu učenju skozi igro. Ne? Jaz moram reči, da vaš projekt je za podpret, za pozdraviti, imam čestitati in za priporočati, da se predstavite tudi na tam, kjer niste predstavljeni. In da potem ljudje se soočajo tudi s takšnim načinom življenja. Je pravzaprav del splošnega življenja. Ko smo že pri tem, bi vprašal vas, čim bili da en dan na mladičko, kakšen bi bil vaš dan? Ja, moram priznati, da občudujem ljudi, ki obtičijo na vozičko, ne? V različnem stadiju. Ne? Jaz sicer rad vozim avto, ker se tiče to, ne bi imel nič proti, če se malo tako pilo, ampak malo šaljeno, oprostite, ampak v tem smislu pa moram reči, da je to hud preskok tudi tule noter, kako to doživljaš. Ampak vidim, no, slišim, dostkrat pa tudi preberem, marsikdo je to zelo pogumno, uspešno rešil. Je pa to kot še šok in stres, res preobrat. Ja, vsak, kar ne zmore na enak način, prejiti, pa preživeti. Če bi v življenju mogli izbrati, kaj bi izbrali, voljo ali pa radost? A voljo ali pa radost? Ja, jaz mislim, da bi volja se mi zdi kar boljš. Skoraj bi se bolj za voljo odločil. Ker iz tistega si marsikaj lahko iz volje si narediš radost, ne? Tudi, ne? Iz radosti pa bi težko voljo. Težko, ja. Tako, no, zele. Ja. Če mogo človek malo razmisliti to, premisliti to, ampak tako na prvi pogled, no. Tako, no. Ste slovenske rekorde po številu medalj, ali mislite, da je lahko kdo tebi preseže? Vedno se najdejo in pridejo boljši od tebe. Na dobro odgovor. Če ne kmalo, pa kasneje.
To se vedno dogaja v življenju, aj tako. Ja, sigurno. Povsod in v znanosti. Je pa res, da je to nadgradnja, ne? Na temelju prejšnjih dosežkov in znanja se gradi nadaljne. Tudi to je zanimivo, mi je se pa zdaj porajalo. Vi, ki ste nastopal, niste bil nič plačan za to. Ne. Se pravi, vi ste lahko to delal, mislim, nekdo je lahko to delal, samo če je svoje srce dal v to, ne? Ja. Danes je pa v tem vrhunskem športu se kar lepe številke vrtijo. A si vi lahko predstavljate, kako bi bilo ven, če bi bili plačan za to? A bi bilo kaj, a bi bilo kaj drugač? Jaz se kako gledam na to. Torej, tudi ti, ki se v profesionalnem času ukvarjajo športom, ti vrhunski športniki, morajo imeti tudi eno ljubezen do tiste panoge. Radi to delajo. Radi delajo. To je. Ampak seveda tukaj je pa tudi dosti špekulativnih pristopov, ne? Odvisno zdaj, kakšna je pogodba, koliko dobi za to un sponsor, za sponsor. Tako da tu seveda ne moreš biti brezbrižen, pa ne občutljiv na ta, bi rekel, prispevek. Ne? Mi smo takrat smo se borili, bi rekel, z asistenčnimi problemi. Ne? Ti ni vse, torej si mogel pol v službe, da si lahko preživel sebe pa družino. Ne? Nisi mogel nedogled se amaterja jeti. Ne? To je tudi med tem, ko zdaj je pa v nekem smislu tudi pretiravanja samo. Tako da se narečem, da mi vidimo samo tiste uspešne, bogato plačane športnike, pa tiste pogodbe, ki se okrog tega vrti. Tudi dan danes, če je ta profesionalizem, mnogi športniki niso adekvatno, bi rekel, stimulativno podprti. V gimnastiki sploh ne. To ni primerjave, ne? In tudi recimo ni primerjave med samim panogami v tem smislu, ko kdo je nagrajen, kdo pa ni nagrajen ali pa premalj nagrajen. Nekje se gara noro tela, mogoče manj kot tam, ki je bogato plačan, pa ne gre. Veste kaj, tudi ta komercialni vidik trženja je pomemben. Lejte, tudi če ti v proizvodnji narediš en dober izdelek, lahko še tako odličen, če se ne proda, kaj če z njim? Tako. To je to. Ne? In isto je na tem, bi rekel, športnem, ki je stalo, ne, marketingu. Se recimo lahko sem pogledamo vse, kar je povezan s smučanjem. Ja, seveda se. Kako konji tudi recimo tvegajo ali pa nekdo, ki je res top v nogometu. Kakšno se to razponi v številkah, to je, ja, ja. To je nerealno. No pa tako recimo en golf, recimo, ne, ja. Poškodbe, primerjavi, s kakšno panovo, ki so lahko poškodili, ki je riskantna, tvegana, ne. Tako naprej, no. To je. Ja. Ker neskončna veliga raznih pomislekov pa primerjav. Ko je šla knjiga Pot vase, to je napisal pa enem duhovni učitelj Radona Svami, sem srečal vašega sina. Ja. Zato, ker je on tudi mnenje dal. In smo se srečali. In si rekel, no, mi bomo pa z vašim očetom pa intervju posnili. Aha. Tako da je bil zelo vesel. A, tako? Ja. In vaš sin tudi bodi je prevzel pa vašo, to, niste imeli pravo na pisarno? Hčerka je prevzela. Hčerka? Hčerka, ja, ja. Aha. On je sin je pa na fakulteti se pol. Aha. On je na fakulteti. No, ampak on... To bo treba pa tudi na internetu popraviti. Na internetu pa piše, da je oče prevzel, da je sin prevzel. Ne, hčerka je. Se tam na internetu je tudi nekaj napad, glede teh dosežkov, rezultatov, ampak dobro je. Sin bi pa glede te duhovnosti bil bolj primeren, kaj jaz. Ne? On je tudi, bi rekel, bolj razgledan v tem smislu, ne samo pravo, kjer predava in tako naprej in ga vladuje, ampak tudi
je šel malo dlje. Tako da, ja, tako je to. Zanimivo. Imate vi še kakšno vprašanje za Vladana? Vprašanje pravzaprav nimam, ne. Jaz imam samo eno določeno občudovanje, ne. Da se tako uporem. Vztrajem. In da ste se tega tako lotili, na tak način. Ja. Veste, kako je zelo? Sem videl, da greva po podjetjih, greva na teren. Ja. In dostkrat mi je tudi težko. Mogoče ga lahko malo povabila, kako se on sooča, ki mu je težko, da malo pove. A, to pa verjamem, to pa verjamem. Zato, ker on je zelo omejen za svojim gibanjem. Ja, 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 ja. Ne, in ste v tem tudi opazen, ne. Se ne da nič skrit, ne, prikrit. Mm. In mislim, da je tudi včasih treba kar nekaj kakšno požret, ne. Je tako, ne? A, ja. Ko smo že pri tem, ja. Kako ste vi premagovali strahove pri prvem nastopu? Hudimala. Tremo sem imel pa dostkrat. Brez treme pa skor ne gre. Ampak hudo je, če imaš pa preveliko tremo. Če te ta trema obvladuje, ne. Ker potem prije pa hiter tudi zaradi treme si ukočen, ne vem, kaj bi še dodal zraven, in narediš tako, ki bi pravilno moral, pridu napake, da spodrslaje. Tako da trema je včasih ni dobro došla vidno. Da imaš lih prav, ne, to je že v redu. Tako kot včasih pri spitih, ne, se ti tema se ne spomneš, ma tiček, naenkrat, ne. Tako da pade zasto dol, ne. Tako da, brez tega pa tudi ne gre. Tisti, ki pravi, da nima nikoli trema, to ni res, ne. Pa vidite tudi v tem, jaz vidim, kako eni, kako kažejo prav, kako ima ta tremo, recimo na televiziji pa to. Pa sploh ni to včasih res. Recimo, en govori, kadaš, ne, prav le, kako je on sproščen pa to, kje pa od same treme čveka, da ga ustaviti ne moraš, ne, podmač gledam. En je pa lepo tih, se zazreva se, špara energijo, akumulira in tako naprej vse. Pa nima treme tolik, ne. Pa misliš, lej, to je pa čist usračka, ne. Ja. Vsak četrtek snijem intervjuje. Ja. Z ljudmi, ki raziskujejo svojo pot. Ja, ja. In prav opažam, da pri nekaterih prav čutim to noter, pri nekaterih pa ne. In sem se tudi sprašal, zakaj je temu tako. Pa še nisem prišel do odgovora. Ampak nekje je kar to prisotno. Je, je. Ne, zanimivo je, recimo osebno, ne, tako kot če sem na televiziji, ma ne hote, sem bolj zadrgnen. Ne verjetno. Mislite zadržan. Zadržan, ja, tako. Nisi tako nekako sproščen, ne. Ker zdaj smo se kar sprostili, ne? Ja, zdaj smo normalni, ne. Ne, ne, je to razlika, velika razlika, ja, včasih. Tudi včasih pred mikrofonom ti bolj tekoče gre, ne. Včasih pa zli, pa ne spraviš, kaj pameten ga iz sebe. Odkar ste prišli in olimpijskem komiteja, ja. A ste kaj spremenilo in pravili gimnastike? Ne, torej gimnastika ima svojo, veliko svojo pot. In olimpijski komitej na to nima nobenega vpliva. Vpliv je morda v tem smislu, da se je spremenilo. Ko so olimpijade, kdo gre na olimpijado, kakšno se te merila, kvalifikacije, ampak te kvalifikacije so danes že strani same lastne gimnastične zveze oziroma državne in pa seveda mednarodne. In te pravzaprav ti trejo pot na taka, recimo, olimpijske igre. Recimo, mislim, je Pegana, ki je bil odličen, ne, ampak glede na to, da ni bil takrat prvi, ne, samo prvi bi moral biti na enem svetovnem prvenstvu, pa ni dobil prosto pot za olimpijske igre. Taki absurdi so bili, no.
Torej, po panogah, torej, nacionalne športne zveze vodijo svojo politiko, strokovno in drugačno, olimpijski komitej pa zajema, bi rekel tako rečem, ta šport, no v našem primeru tudi izven nešportne zveze. Največ vlada nam zanima, koga nam bi priporočal za naprej, da lahko širimo njegovo sporočilo, da skupnimi močmi podpremo ljudi, kot so vlada, zato, da bi jih čim bolj vključili v družbo, ker, kot ste videli, je z njimi v družbi zelo prijetno. Ja. Zdaj, mi je sin mi je prišel na misel. Ja, evo. Res. To je to. No, pa dobro je, pa so pa rešili. Sin. Ja. S tem, da je on dera Miroslav. Dera Miroslav. Tako, evo. Tako kot drugino. Dobro. Pa enega še iz tega. Z tega kroga. Ja, zdaj, z Rajmondom Debevcem smo že bili, ti masnakom se dogovarjamo. Vesna Fabian, dejte. Koga? Vesna Fabian, tekačica na smuče. Zdaj pa ona vodi. Vesna Fabian. Ok. Ona vodi to tekaško srednjo žensko, je prevzela, ja. Prav, no? Pa smo? Evo, super. Vredo. Tako. Svih je velik, ne, ampak ja. Dobro. To bomo že. Vsem pa vabim, da skupaj zaigrate igro Ring Ring 12, zato da podpremo vladano sporočilo in da vključimo čim bolj ljudi, ki imajo razne izzive v družbo, kajti so izredno pozitivni, pogumni, pa kaj še vlada? Nasmejani. Nasmejani. Nasmejani, dobro. Tako. In seveda tudi sposobni. Ja, no, plodoviti. Bi kaj povedali, Linald? A kaj bi povedal, vse smo že dosti povedali, vse smo že. Tako, evo. Urek. Se pravi, se vidimo naslednjič z Vesno Fabian, sem dobro rekel, in doktor Miroslav Cerar. Starejši. Ne, mlajši. Mlajši. Ja, mlajši. Miroslav, vam pa želimo vse najboljše čez 3 tedne. Kaj ti stopate v 83. Pa res, pa res. Leto. A bo to žurka doma? Ne. Ne. To bo šlo. Dobro, hvala lepa za povabilo. Lepo mi je bilo vaše. Hvala za intervju. In čas. Srečno. Tako.